med usti tukile noter, zareže želetko in potem ustavljajo počasi in počasi večje in večje plošče, dokler se to zares in orang ne raztegne in ne dobi neki tacka kot to. S tem, da ta še ni ta velika, obstajajo še večje. Kako se iz slina cedi dol. Veš, ona ima, kot da bi imela, ona ima non-stop ta ploščic v ustih in slina ji teče dol po ploščici okrog. In potem jo nabira nekje pod jezikom in jo plune ven vsake tog časa. Se vidiš, kako dansko so one ful gibljive s temi ustnicami. Ona lahko govori, ona se lahko nasmeje, ona lahko pluva. Ne moram verjeti. Jaz sploh nimam časa, da bi jih jaz pretipala. Za meni so oni egzotični, jaz bi jih rada vse pretipala, prešla. Očitno sem jaz.